Pred 4 leti so javnomnenjske ankete naši stranki približno takle čas pred volitvami kazale, mislim, da 1,5%. Na koncu je bil rezultat več kot 5%. Tako da za nas ni dvoma, da bomo del levosredinske koalicije, veliki zagovorniki upokojencev, skrbeli bomo za to, da se situacija upokojencev izboljša. Kot sem že omenila, dolgotrajna oskrba bo ena od prvih stvari, ki jo bomo reševali. Naša skupna naloga najprej je, da 24. aprila pripeljemo na volitve čim več ljudi, zamenjamo to vlado, po volitvah pa sem prepričana, da se bomo z veliko lahkoto dogovorili, kdo bo mandatar, kdo bodo ministri in kaj bomo naredili za to, da Slovenijo postavimo nazaj na pravo pot, da se ne bomo pogovarjali o rušenju pravne države, o svobodi medijev, o kršenju človekovih pravic in še bi lahko naštevala. Tako, ja. V bistvu še enako vprašanje za gospoda Mesca, v bistvu kdo bo mandatar potencijalne levosredinske vlade, če se pravi levi blok zbere več glasov od desnosredinskega, se bo tukaj upošteval v bistvu sporazum o polnilnem sodelovanju strank KUL-a, ki vemo, da pravi, da voditelj tiste stranke z največ odstotki bo mandatar, ali ste je v igri za ta položaj tudi Robert Golob z Gibanja Svoboda, ki pa ni stranka KUL? Ja, jaz bi najprej rekel, da na tej desni sredini, ki jo omenjate, ni nič več sredinskega, tudi desničarskega, bolj malo, mislim, oziroma konzervativnega. Ne? Oni pač delajo na prevzemu države v smislu, pač, kot sem prej rekel, preoblikovanja Slovenije v neko avtoritarno pač državo z enim vodjo, postrojenimi mediji, in pa škornjem pač na vratu opozicije, civilne družbe in vseh, ki mislijo drugače. Tako da, to kot prvo. Kot drugo, kar se tiče mandatarstva, mi smo že povedali, da ne mislimo čisto nič komplicirati, kdor med petimi dobi največ glasov, tisti naj dobi mandatarja.